Office 365 je predvsem namenjen podjetjem, manjšim in srednje velikim podjetjem, enako tudi velikim organizacijam. Tako kot smo danes na tiskovni konferenci se pogovarjali, velika večina Slovencev ima računalnik, prenosnik, ki ga iz službe prinese domov in glede na to, da bo v službi tudi imel Office 365, lahko ga uporablja tudi doma, kajti Office 365 lahko uporabljate istočasno na 5 napravah. Primerjava Google Documents z Office 365, kaj bi izpostavili pri enem ali drugem, se jo da primerjati? Ja, na prvi pogled sta produkta seveda primerljiva, vendar treba upoštevati, da Office zbirka je pravzaprav dosti bolj popularna, razširjena in Office 365 pravzaprav predstavlja samo migracijo nečesa, kar že imamo in na kar smo že navajeni v okolje oblakov. Kako velikega konkurenta pa vidite v Googlovih storitvah, v Google Documents? Google je seveda prisoten player na področju oblačnih storitev. Vemo, da je sicer njihova politika poslovanja drugačna, ima drug poslovni model, kot ga ima Microsoft. Uporabniki imajo več možnosti, da se odločijo, kako bojo za storitev plačevali. Možnosti imajo, da seveda storitev plačujejo mesečno, lahko se odločijo pa tudi za letni najem storitev. Katere aplikacije bodo tekle v oblaku? V oblaku je na voljo spletna različica Officea, gre za aplikacije Excel, Word, PowerPoint in OneNote. Kar se tiče pa strežniških rešitev, imajo uporabniki na voljo Exchange, SharePoint in Lync. Vse hiše, ki se ukvarjajo z raziskavami, kot so IDC, Gartner, McKinsey, vsi vidijo veliko priložnost v računalništvu v oblaku in predvsem smo pred enim veliko spremembo na področju IT-ja, ki nam bo prinesla tudi nove poslovne modele. Dejstvo je tudi, da ne vemo, kaj se bo vse točno zgodilo. V tem hipu poznamo določene poslovne modele in zelo pozorno spremljamo, kaj želijo naši kupci in tudi že proaktivno jim ponujamo vedno nove storitve. Mislim, da je Office 365 in sam Microsoft s tem produktom naredil precej več na kompatibilnosti z vsemi ostalimi okolji. Nekako se pravzaprav Microsoft zaveda, da je samo proizvajalec softvera, da ne dela nobene strojne opreme in da mora njegova oprema pravzaprav delati na vsem, kar pravzaprav je ta trenutek na voljo na svetu in šele bo. Kje se bodo shranjevali podatki, koliko prostora ima uporabnik na voljo? Podatki se shranjujejo v Microsoftovih data centrih, ti se v Evropi nahajajo na Irskem in na Nizozemskem. Ali bo tudi državna uprava, javna uprava prešla na storitev v oblaku na Office 365 in kdaj? Ja, jaz upam, da bo, tako država kot vsi veliki uporabniki. Danes smo se sicer pogovarjali o Office 365, ki je pravzaprav v osnovi namenjen potrošniku oziroma posameznemu uporabniku, vendar praktično javna uprava in vsa velika slovenska podjetja tudi imajo z Microsoftom sklenjene tako imenovane Enterprise Agreement pogodbe in že mislim, da celo to leto te pogodbe vključujejo klauzulo o migraciji na oblake. Tako da pravzaprav ne gre za nekaj, kar ne bi Microsoft šele prodal, gre bolj za to, kdaj se bodo slovenska podjetja odločila, da to migracijo naredijo in v kolikšni meri. Ali ta migracija pomeni tudi kakšen prihranek? Ja, po naši kalkulaciji, ki se sicer malo razlikuje od Microsoftove, je prihranek vsaj 30%. Uporabniki imajo glede na tip paketega, ki ga izberejo in glede na storitev, ki jo izberejo, različne, razpoložljive kapacitete. Klasično, recimo Exchange Online ponuja 25 GB prostora, SharePoint ponuja vsaki organizaciji ob začetku 10 GB prostora, potem pa z vsakim uporabnikom dodatnih 500 MB. Če mogoče na hitro omenim zgornjo mejo, ki jo SharePoint dopušča, to je 5 TB.